The forest is an autodidact. Nika Samotarska, Samotarska Tuchtanje. Sem si skoro zamislil nekako tri komponente, ki sestavljajo ta umetnostni svet. Prvo je čustvo ali občutljivost, ki jo mora imeti vsak, ali ne bo pesnik, ne bo slikar, ne bo kipar, ne bo muzik. Brez občutljivosti ne more nastati umetnina. Drugo bi bilo vonjivost, zaznavanje vonjev. Posluh, Jakac je vedno rekel, kdor nima posluha, ne more biti slikar. In on je tudi dišal, on je vedno dišal po dah njegov je bil po cimetu, roke pa po enem finem milu. Posluh imajo ptice, ko se to sliši, ta pesem njihova, nikoli se ne zmotijo. Jaz sem poln še vseh tistih vonjev iz rojstne hiše. To je, pogledaj, jaz sem bil rojen v hiši s črno kuhinjo na Vrhniki. In to je dišal. In še jaz sem poln od tega, še v nosu, v sebi. Stari oče je čikal in je potem ploval v eno tako veselo posodo z žagonjem. In on je bil ves prepojen s tem vonjem. Mene je bilo blazno všeč, pa imel obleko prepojeno. Pa dišal je po tisti, iz uh mu je tam dišalo. Ko sem pa šel v Pariz, sem dobil štipendijo za dva meseca. In ko sem prvič šel v Louvre, sem se zaljubil v eno sliko, ki ne gre iz mene. Jaz sem vedno zaljubil v njo. To je Vermeerova Kriklerica. To je tako lepo. To je majhna slika, 21x19, nekaj tako. Tam je okus. Tam je ljubezen. Kakšen posluh je to pri njem za barvo. Potem diši. Tam je naslikana, ona čipka dela. Ne? In te čipke smo mi imeli doma v hiži, se je ta čipka delala. In je to imeli se noter v štibelcu. To je prostor, ki bo za ženske, ki so punce spale. In čisti je meni se dešali, da je po tisti v štibelcu, kot sem tisto sliko gledal. Ko sem dostal 6 let, so bi rekli, če bi šel ministrirati. Ne. Eno obred je bil popoldanski. To bi se mi dali pa tisto bilo srajco, spet čipke okoli, pa tisto rdeče krilo, 6 let. Na vsak stran eden tak, pa eden velik, večji, z laterno na drogu. Ta laterna je imela pa rdeča steklo okrog. Rdeča, to isto rubin, ne. In je bil en fant naroden, pa mu je tisto dol zletel in se razbila laterna. In jaz sem kradoma ukradil eno glaženo rdečo. Sprav v žep in potem sem dan za dnem gledal skozi tisto steklo v svet. In je to klepo, kao nebesih. To je bilo prvo zaznavanje moje zabarvo. Prvo razstavo sem imel leta 1941. Tukaj je franciškanska dvorana je bila. To je kaj danes mestno gledališče. To so Franciškani, ne, nekoč napravili. In tam zunaj je bil en kot tist prostor na bife, bi rekel. Ne. In tam sem jaz imel razstavo, risbe. In en moj poznajši prijatelj, arhitekt Morka, je prišel pa rekel, fant, pa idu mu, pa riši. Jaz sem risal najraj obraze, ne. In sem iskal že takrat, kje je pa to, kje pa si ti, kje pa ta človek je. Sem rekel, v Čeh je. Ja je rekel, v čim vse povedal. Ne. In je točno, v Čeh je vse. Pa v ustih, kako je, vse povedal, druga sploh ni važno. Rembrandt je tudi gojil avtoportret. Zakaj? Zato, da je študiral luč svetlobo.
in polce. Koža, svetlava in polce. Jaz sem to delal, avto bolj kar naprej. Zaradi tega, da se študiram kožo, barvo. Ne. Risal sem pa tudi zelo rad. Drevesa. In enkrat so se pojavili z očetom, z vlakom na Dolenjsko. On sedi, jaz pa skozi pri oknu stojim, pa gledam, ker gre mimo drevesa, hodijo mimo, letijo, bežijo. In jaz, kar nekrat oče, se rekel, a tudi tebe drevesa bolijo. Je pa rekel, kaj? Ma ti sem čudak. In jaz uporabljam čopiče, in sicer zelo fine čopiče. Druga stvar je pa, kar imam še raje, ker je samo moje, specifično moje, to je žiletka. Slikam za žiletko. Tudi najfinejše detajle z žiletko stisnem celo ploskvijo tega rezila ali pa samo tisto konico, ne, pravokotno. In kako sem do tega prišel? Kot sem čistil paleto, od vsak večer to delal vsak, ne. In potegnem po papirju, pa vidim, kar naenkrat se barva zasveti. Čista barva, prej je to vse umazal, tukaj pa čisto. O, sem rekel, to pa jaz probal. In sem šel lepo žiletko na pladno in se dobro. Se mi je odprlo tisto in sem imel eno tako platno pod juto, zelo grobo. In sem videl, ko sem šel čez, samo povrh se je to prijel, ne. In tako je to, rade, ta pretrelost, ki jo iščem. Simboliza, te največje pri meni simbolika, simbolizma. To bi bila ta, po moje, ne, najbližja oznaka pravilna. Leta 82. je moja mati umrla. Jaz se imamo obražno rad, ker je ona vame verovala. In res smo, jaz sem imel poseben odnos do nje. In kako sem zanič bral? Katera ženska najlepše diši? In odgovor, najlepše diši tista, ki ne diši po ničemer. In to je bila moja mati. Njen dah ni bil ne okusa, ne vonja, ali samo čista, čistova. Njena obleka, čisto oprana vedno, nič nobenega duha, torej neverjetno. No, in ko je ta mati umrla, jaz sem takoj začel slikati lobanje. Takoj. Tako me je pretresel. In to je moje specifično, evo. Če kaj izpostavljam svetu, je moji sarkofagi. Danes je ravno 14 mesecev, ko so mi tole odjagali, tole nogo. Jaz sem potem, po tistem dejanju, spremenil svetovni nazor. Jaz sem postal zelo veliko bolj odločen, veliko bolj predrzen. Tudi v slikarstvu sem se veliko bolj, pa tudi, prej sem bil plašen, no, zdaj pa nisem več. Hvala starosti, ki mi daje več barv na kožo in več črt, značilnih črt. Tako.